Tesla i memu i ranko da bi jedu burek Europu banko. Burek, ta. Ovo je kaotično, tu kjeva tim u studiju, ljudje Bože, dajte se malo pomiriti. Kam si pošao reklamu na res? Ja, kam ne pridam? A ja sad ne predstavljam v Mengšu 9. marca ob 8. uri. Namreč del predstave Moška copata. Upam, da vam je všeč tole, kar je Ranko pel. Majk, nezga meni studija, tole še če za vse meje. Jaz sem prišel kot gost, da povabam, jaz sem zdaj tukaj. To je katastrofa. Ranko, a oškaj snemo tudi na televiziji? Ja, ja ne vem, a oškaj zrihtel na televiziji. Ti imaš te vize na Pop TV, kar non stop nekaj vodeš, a nimaš pojma v vodenju. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.